Tišina, jaz ne moram razmišljati, tišina, končno se lahko slišim razmišljati. Left-handed, ja. Yes, levičar sem, majki ti, že od rojstva. Levičari, si ti tudi levičar? Pritisni like, če si pa desničar, lahko pa pritisniš like. Naročiš tudi na moj kanal, vi veste, da gledate ta drug kanal, ki moj video ima je tako po 26.000 ugledov, pa je ta drug kanal, lahko se tudi naročite na te, naroč, cool. Danes bomo operirali, danes igramo simulator, ej, darilo, te, darilo je za zgobo, da. Še kje je še božiček, jaz zdaj nam daril več dub. Okej, koliko je ura? 18, 5, dej, a lahko roko malo, te igrci lahko premikaš tudi svoje prste. Živjo, kako smo, kaj? Gre? I'm Slim Shady and I'm a real sir. Ali se prijavim klub bossa? Kaj to, Hugo boss ali koga, nekaj fake verzija bossa? Delinc, ej, ali roko, kako dan dol? Zagrabi? Ne, čak vse gumbe. Ne, kakaj pa, lega, zagrabi. Kva sem pritisnil? Trumpu moramo srček odrezati, ne, ven ga moramo dati. Trump, kje si, kolega, zakaj vsi prsti ne delajo? A ja, ček, če dam, kva so že prsti? Zdaj pa stran. Prim, pa za, kakega, lej, na tleh, zdaj pa drž. Vidi, zdaj drž, zdaj dvigen, zdaj pa vuš. Dej, a daš lahko stran, v redu. Aha, 33 sekund, je že živ ali smrt už, o, živ, ja. Sam te laske, ej, zapri usta, pš, zapri. Usta, že te operiramo, no, ali da bolj cili, pa cili noter pršel. Tam ta frizur, a da mlok dol frizuro, daj da za lase primem. Ne gre, ne spusti, sam glavo držim, okej. Ej, ima je ura, Rolex. Aha, lučke, da je rdeč gumb, ne. Tesla, kva je to? Trump, ne, Tesla, ne, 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 moja zaklenica, pa, zaklenica. Alo? Živjo, a rabaš karje? Ne, okej, samo. Mislim, ko ima sekiro, jo uporabi. Živjo. Vidiš to, ha? A boš bil še predsednika nož? Manjše davke ali ne? Ja. Au, imamo lahko frizuro dan stran. Lej, kaj imam frizuro? Vidiš, da ima lasuljo gor? Daj dan stran to. Sorry. A ja, ubil sem ga. O, ne, ne. Trumpa pa ne bomo ubijali. Srce mu bomo zamenjali. Zdaj pa še enkrat. Da grabi. Aha, vidiš? Ta druga je boljš. Začeli smo. Klej je organ. To pustimo. Zdaj... In kaj naj s tem? Sninča! Živjo, se prav to je srce, klej noter. Se prav odpremo, razreži, odpri. Imate kakšen hand za plas, mojer, au, au, veš. A je ta še živ, kje srce? Vse ga lahko zdaj zihar zagrabim. Srce, odprt imaš vse, gre, kje srce, pet noter. Zagrab, zagrabi, ne, nič nisem, ok, to ne gre, kaj naj zdaj, kaj še... Pa kako je ta spet umrl, no? Dej, Trump, od malo bolj trdoživ, zdaj pa do, zber se, Trump, zber se. Sari, če s tak invalida ne moraš niti tele brisače dati sram, pa jaz ne vem, če bi ti operiril, no. Glej ga, zagrabi, dvigni in stran. Tu zgledano tajno orož, las, laser, zakaj to skozi dela? Zzzz, oče z mano, to je tvoj oče, jaz sem tvoj oče, Luke. Trump, o. A ja, klej ti še, ej, laser se zgub, laser zgub. Še operacijo oči smo mu zraven naredili. Zrezek, sam rez, Trump ima isto zrezke. Čak, a lohka? Samo. Aha, držim iglo, ne držim igle, jaz hočem iglo, okej? Kaj z mojo roko, moja roka je ful dolga ratala, zakaj je moja roka tako čudna ratala? Igla je v loncu. Halo, rabim svojo dozo, ne, igla, ne. Zakaj je moja roka tako mejhna? Lahko grem globoko v Trumpa, ne. Ne res, kako je sebe ne razrežem? Laser ne dela, skalp, kladiv. Pri, jaz rabim VR, kakšen sponsor mi da lahko VR, model kaj z mojim rokam? Ej, njegov trip se nekaj zmanjšu, a sam še toliko krvi, ne bo ti uspel. Kako pa užgem? Hata! Ne? Tup. Lahko ga drugega operiram, ta tram sam umira. Jaz bi kakšnega robota, mogoče. Incomplete, ja vem. Alo, je druzga. Ojoj, zakaj me oči peče? Ojoj, jokam. A, moje oči. V redu sem. O, tablet je, dej. Pro, ne. Dej sam tablet. Koga klič? A imam jaz, kaj? Ne rabam pokrova v tablet. Sram tablet. O, tablete imamo, hiter, pozemi.
tablete hočem, ne telefona, razumem. Dej, spust. Bš, prostor za tablete. A imaš? Figo. A imaš kaj? Ma figo, ma me muerto bene, figo faroto. A, italiano, ne moraš tok hitar flipat roke. Flip in the wrist. Ok, pomir, dej stran, darilo. Malo placa, kaj ta tej vekle? Kekum, je bilo kaj? Znači, miš tipko, mah. Začetek je dober, smo že ogrnjalo odgrnili. Pa kaj ti že piska, smudel? Au. Le spet ima mini roke. A je to, kar sem se z iglo špiknu? Ne špikajte se z iglo. A grem lahko s prsti noter mu v nos, mol. Kaj imaš noter? A pa usta. A puc, puc. A klek, to kaj jaz mislim. Kako pa to odpreš? A ja. Jo te uspri. Hvala, zdaj pa... Ne, nehi. Mamo, zlato srce. Ali kamnito... Kako lahko kamnito srce bije? To je boljši, daj mi kamnito srce. Trumpu bomo dal zlato srce in ga bomo spremenili v boljšega človeka. Jaz verjamem v Trumpa. Jaz verjamem v vse ljudi, da se bo izboljšali. A lahko dvigne že to srce? A boš to? A ti spečem? Sam res. Čakaj, dej laser. Ba je, srce je ful dobro spečen. Ja, pa je res kamnit srce. Kaj pa zlat srce? To mu nič ne narediš, kako je to možen? Ok, zdaj pa zares. Ne, s čem lahko režemo? Nehi delat, lega. Bzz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 
trap v vagi. Držim, ok, na mesto. Au, au, ga že koljem. Sam rebra mu moramo najprej polom, po pa ostalo. Ok, ne, ne, biš ven, biš ven, biš, mude, biš ven. To je Beyblade star. Od trampa telo je Beyblade arena. Ojoj, pa je šu Beyblade. Pobegli Beyblade, ma, ma hmrtu si, dej model. Kaj z mojo roko, odkje to krvi? A sem jaz v redu? Ne, moja roka je kar v redu zgledama. Del mojega enega zlizen. Ne, dej, zagrab. Prej bi glas do, Trump vodko, prosim. Dej Trumpu ma vodke za konec, da, dej. Boho! Nekaj mu došli. Ja, nisem se mislil, da mno Trumpu kdaj flaša v usta. Oj, to pa pušča, what the f... Prvih 10 minut operacije. Pokrivalo hočem da sran. Zdaj pa laser že destra. Ej, la... Naramo laserje. O, ne, ne. A da... Vse drugo, vse drugo, razen to stran je stran. Ne, stran mora iti. Razem reko... Oj, oj, izliva se ti. Pa da, ne, ujam, ujam, ujam. Zakaj, Trump, zakaj? Jaz se malo sem že izrezal, no, a da lahko najprej te koščke ven nekak. Se on tega ne rab več, se lahko umetne nove naredimo. Bejš, rebra proč. Dej, spust. Te zvoki, ajš. Zakaj imam skalpel? Ne, skalpel stran, to sem rež. Ne, zgubil sem. Ok, sam še ti si nam upanje. Pomeri se, pomeri, nehi vibrirat, model. Ok, da, spust. Ne, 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 ustavu. A sloh tih? A sloh? Dej, pecem. Ne, kam bežiš? Pecem, lega, kam? Pa to ne moraš. Temu človeku ni pomoči, jaz rečem. A ne da. V takih primerih je samo še nekaj potrebno storiti. Jej to, jej. Ej, pazi, skalpel imaš vseb, Santok. In to zlat skalpel, samo za tebe, Trump, da ti bo všeč. Noškaj ga. To, tako ko v Angliji, znoškaj jih. A ti lahko alkohol not nalijem? Čak. Držim, držim. Zli noter. Model, jaz ti vodko zlijem v srce noter, pa te ni neče. Flašil sem na njem, razbog ponosen. To pa njem ben še naredil drug. Ej, steklo imaš v srcu noter, a lahko umreš že. Sam končat moram, kar sem začel. In tako gledamo človeka, ki mu bijajo zadnje sekunde. Rešili smo ta planet, to je bil namen tega posnetka. Hvala lepa ste gledali, pritisnite like, naročite se, se vidimo drugič. Aj, čau. Jaz nisem za operacije, jaz ne znam, nisem tuk natančen, to bi... Dobre švoldi.